more pričakovati. Je pa res, da je Krško že zapravilo dve imeniti priložnosti. Pajde in gol! Pakus je tu privoščil vratar. Ravnokar pa tisti, ki je na koncu poskrbel za zadetek Pajdeta. Moralo počakati na priložnost, da pride do zgodovinske prve zmage na gostovanjih v prvi slovenski ligi. Na drugo tekmo. Dvakrat torej danes Mendična podaja. Jan. Nova priložnost za Maribor. Ibrahimi brani Zalokar. In gol. Zadeva Bajde. Hetrik, ni bilo prepovedanega položaja. No, zdaj se lahko vprašamo, ali bodo vijoličasti prekosili morebitno zmago.